V tem studiu na dan tekme, Ažbe Jug, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Iz izkušenj vem, da Ažbe zagotovo nikoli več tu okoli 8 ni zaspan in utrujen. Ne, res ne. Hitro se vstajam. Zato pa je tako uspešen in kvaliteten golman in občan. Drugače, naj samo povem, zelo topel pozdrav je bil, ko sta se videla Jeger in Ažbe. Ja, midva se poznajo že kar nekaj časa. Aha. Tak da, ja. Pač oba ti tudi si hotel na nek način biti športnik, pol ugotovil, da se ti kolena preveč nazaj zvijajo. Ja, no jaz niti nikoli nisem probal biti športnik. Sem pa z mojim bratom sta bila soigralca, jaz pa sem hodil na tekme. Ti si pač hodil gledati. Ja, sem hodil gledati, da sem vedno vedel, da ne bom nikoli futbaler. Ažbe, ko je bil v srednji šoli, je bil tudi oranžen. Mislim, da je skos, ja. Mislim, oranžen. Hvala lepa. Dajmo se začeti o futbalu meni. Ja, res je. Ja, futbal, kaj še sploh znate špilati, zdaj nekaj časa absolutno nismo imeli prilike videti, ne? Ker dolga pauza je bila, Ažbe, ne? Ja, res, to tekmo z Nafto smo komaj čakali, da bomo odigrali, ampak višja sila nam je to preprečila, čeprav vem, da so nekateri na višjih položajih silili v to, da bi igrali, ampak pač igrišče ni dalo. Ne? Hvala Bogu, zdrava pamet je zmagala. Ja. Tam že nasplošno pravijo, da je kar mehko, ko pa je tako napito, pa bi to bilo... Ja, se že zadnja tekma je bila, pa ni bilo toliko dežja kot zdaj. Ja. Je igrišče bilo res v slabem stanju in vemo, tu lahko pride hitro neke poškodbe, igra ni gledljiva, tada na koncu samo neko nabijanje, pa je to tako, ja. In gor dol v bistvu je tudi bilo, zdaj bomo rekli, tam od Olimpije naprej velika zmaga na večjem derbiju, pol je prišla Ajdovščina, se te tekme verjetno ne boš dal v zlati spomin, ne? Ne, res ne, mislim, po zmagi z Olimpijo se mi zdi, da je v celotni ekipi bilo čutiti neko pomanjkanje energije, neke motivacije. Ja, ste se skurili, ne? Res je, da smo se zavedali, da je najbolj pomembna tekma po derbiju, ampak ni šlo, ne vem, nimam druge razlage. Ne se, ja, absolutno, ampak hvala Bogu. Hvala Bogu, da je za nami, potem pa s Koprom smo kako to popravili. Ja, popravili, sploh v drugem polčasu je bilo res super. Po pa ta reprezentančni premor, odpadla tekma z Nafto, malo to verjetno vpliva na ritem. Ja, res je, mislim, pol v soboto po povratku iz hotela smo odigrali med sabo, vseeno to ni isto kot pa normalna prvenstvena tekma, tako da komaj čakamo za danes tekmo proti Celju in potem za vikend, da ponovno začnemo nabirati točke. Ja, ker zdaj časa več do konca prvenstva ni veliko, zdaj pa se ne boste verjetno mogli pritoževati, da vam primankuje tekem, ker tega pa zdaj kar bo. Ne? Mislim, da kar eni 2 na teden vse skozi skoraj. Ja, res, naslednji teden še mogoče ne začne, potem z Nafto se pa pol vrstijo tekme, vikend, sreda. In to bo tudi ključni moment verjetno v tem prvenstvu, ne? Kaj ti zdaj zdržati to, če je kak teden, ko sta 2 tekme, ampak ko se to kontinuirano izvaja, je pa to lahko kar pritisk, ne? Pa ja, jaz mislim, da je to bolj vprašanje za vsakega posameznika. Mi kot ekipa mislim, da smo dobro pripravljeni na tak ritem. Je pa res, da je tu potem zelo pomembna sama regeneracija, da vsak igralec pazi, kaj je, da spi dovolj, seveda, ker rabimo vsakega igralca za tekmo. Preden greva malo bolj konkretno spet v fuzbal, vidiš zdaj, ko si rekel, da moraš paziti, kaj ješ. Recimo, videla sta bila sošolca, ne, z Jegerom. Pa je kar razlika, ne, mogoče, kaj je vrhunski golman, da je vrhunski golman in vrhunski formi. Zdaj malo povej, res. Vem dal tak osnovno odgovor, lahko ješ vse, ampak... Moraš trenirati dovolj. Pa trenirati moraš, pa odvisna je količina. Vse je od količine. Vse je količina. Recimo v McDonald'su ne 3 Big Maci, 2 McCanterja, pa še kaki čizna. Ne, mogoče enkrat na mesec lahko, pa zdaj vsak teden. Ok. Vse to pa že delam, enkrat na mesec. Samo očitno nekaj vseeno delaš narobe, pač kaj se menimo. To je na leta podlage, ne, mama midva to narobe, Jeger, vse veš. Ok, Ažbe Jug je danes naš gost, nadaljujemo takoj potem.
Dobro jutro. Torej, danes ob 7 tekma s Celjem, po dolgem času lahko gremo spet na fuzbal v Ljudski vrt, pa tudi v aprilu je to skoraj ta edina možnost, ne, kajti potem sledi kar serija enih gostovanj. Ne? Ja, res mislim, da imamo 3 zaporedoma. Ja. Tako da ja, zdaj jutri oziroma danes moramo izkoristiti to domače vzdušje. Absolutno. Še ponese naprej. Ja, in seveda pokal je posebna zgodba, ne? In dolgo že nismo tako osvojili pokala, ko tako pogledaš tu v Mariboru, ne? In po drugi strani Celje, ki ima res eno fantastično sezono sploh v Evropi. V domačem prvenstvu so seveda solidni, ne tam, kjer bi si želeli biti, ampak četrtfinale konferenčne lige lahko samo vsi skupaj snamemo klobuk. Ne? Ja, res kapo dol za ta dosežek. Je pa res, da Celje igra nek nogomet, ki mogoče v slovenski ligi je malo težje igra, zato ker se te ekipe zaprejo in je težje priti do gola. V Evropi pa so vse ekipe odprte oziroma igrajo. Tako da je tu njihova igra pride do izraza. In mislim, da danes lahko pričakujemo neko igrivo tekmo. Iz naše strani moramo biti pametni, ne smemo se spustiti v neko igro gor-dol. In kako bi rekel temu, zmaga tekmo pragmatično. Ja, pragmatično, to je ta beseda, ampak vseeno Maribor je ekipa, ki ima en svoj slog, ki želi imeti žogo, ki želi igrati, ne, ki želi imeti prednost v posesti in na tak način počasi in zanesljivo lomiti nasprotnika. Pa res ja, da se in tudi če kdo potem absolutno, tudi tažbe sam veš, pa tvoji soigralci, ko se ti ekipa zapre, pa te na srečo skontrira lahko, ne, mislim, ker statistično gledano pa kaka gre noter, ne, tudi se zgodi napaka in tako da danes napoveduješ bolj fuzbal kot gledanje parkiranih avtobusov. Absolutno. Okay. Zdaj, marsikdo mogoče ne ve, pa dajmo malo tako drugače tudi Ažbeta še spoznati. Zdaj, dejstvo je, da fant navija za Real, kar se takoj vidi, da je ena kvaliteta, dodatna, neka energija. Je tak, ne? Da jaz se upravičujem za moja sodelavca, samo sej veš, noben ni popoln. Ampak kako se recimo ti motiviraš pred tekmami, kje najdeš to koncentracijo, kaj ti pomaga, imaš kak poseben ritual, kako izgleda tvoj dan, ko imaš pomembno tekmo, razen da priješ na radio zjutraj? Ja, nekega posebnega rituala nimam, poskušam ostati čim bolj miren čez dan, če sem doma in ne razmišljati o tekmi. Vse analize poskušam narediti dan prej in potem čim bolj mirno vstopiti v tekmo, se ne ubadati z nekimi situacijami, kaj bi se lahko zgodilo, če se bo zgodilo. V bistvu je vsaka tekma drugačna, tako da poskušam potem sam fokus usmeriti od prvega žvižga in potem do konca. Ja, in jasno, da si zagotovo eden od najboljših vratarjev, kar jih ima Slovenija, kar se Maribora tiče, tako jasno, ne bomo se menili, ne? Ampak tvoja kariera in pot je bila izjemno zanimiva, no, oziroma kompleksna, dosti se selil in že 16 praktično odšel od doma, takrat sicer še Winterblok, z 17 pa že v tujino. To je za tako mladega fanta kar zalogaj, ne? Kako si se to s tem v bistvu sploh spopadel? Ja, očitno uspešno, ampak kako? Ja, ni lahko, sem pa vseeno še mnenja, oziroma ko študiram nazaj, če bi kaj spremenil, bi mogoče starše pa brata zraven vzel, ker res še nisem bil dorasel temu življenju. To, ja. Res pa je, da nisem kaj dosti razmišljal, ko si mlad, ne razmišljaš, samo greš z glavo skozi zid. Ja. Ampak zdaj, ko sem že v nogometnih letih, ja, bi absolutno vzel brata ali starša zraven. Ni bilo lahko, marsikaj sem se naučil, kar mi zelo prav pride sedaj. Tako da je bila ena super šola za mene. Ker je dejstvo, da zdaj, mislim, predstavljaj si 17 let star, imaš kakšno vprašanje, imaš karkoli, je kaj narobe,
ti pa si v Franciji nekje, ne? Starši pa pač doma. Nimaš nobenega, ki bi lahko veš, šel do njega, bil čez 15 minut tam ali pa čez pol ure tam, kvečemo kak telefonski pogovor, ni isto. Ne? In to je verjetno to, kar je ne, ni isto, ni tega stika. Ja. Zato pa je pomembno, da se čim prej naučiš jezika, v katerikoli državi si, in potem spoznaš svoje igralce, ljudi v klubu, ki ti lahko dosti pomagajo in s tem si tudi pomagaš. Drugače pa je pol video klic domov, ali pa na vsake 3 mesece greš domov. Vse enkrat malo vidiš, ne? To je wow. In tu preživeti in biti uspešen človeka, kar utrdi in učvrsti. Ja, pa tudi ni enostavno. Ne. Ni. Ampak je pa dejstvo, da je Žbetu bilo lažje, glede na to, da že v srednji šoli si ga ti učeval, v bistvu vse skozi. Tako da ja, pred je šel v tujino. Izdelan, ker ko je šel, je rekel, Hujše ne more biti. Jaz smo igra za sošolca, fertik. Ne, ampak Čizar je super, da se je razpletlo kot se je in seveda, da si zdaj tukaj, ker realno gledano bi, mislim, dober golman, zanesljiv golman je vseeno več kot pol ekipe, vsaj v glavi, ne, da daš eno stabilnost svojim soigralcem, ne, da vejo, ok, tudi če bom kaj, ne, še vedno je tu Jugi, ki bo mogoče pa rešil, ne, ali pa velika verjetnost, da bo. Ne. Ja, res je pomembno, da daš neko stabilnost, mirnost ekipi od zadaj, da držiš neko konstanto, kar je pri golmanu zelo pomembno, in seveda, da se čuje tvoj glas, da te si poslušajo, da jih postavljaš in seveda, da ti zaupajo, to je najbolj pomembno. Ja, in da ko se zadereš moja, da vsi bek skočijo, ne bo slučajno. Ja, Žbe, najlepša hvala za čas, ki si nam ga namenil danes torej ob 7. Maribor Celje, pokalna tekma, ena redkih priložnosti, da vidimo naše pubece v Ljudskem vrtu, enostavno morate priti, tako da želimo vse dobro, ne samo danes na tej tekmi pa do konca sezone, ampak nasploh nič poškodb pa Žbe in Maribor. Šampion. Tak je.